Na svoj nastop že čakata Vlasta in Stanka. Vlasta in Stanka sta malce bolj zadržani, pa boste raje vsa svoja čustva in vse svoje skrivnosti pokazali s petjem. Zapeli nam boste Rožmarin več ne dehti. Zelo zanimiv fant in ukvarja se s kar nekaj zelo zanimivimi stvarmi. Ja? Ja, zaupal si mi, da... čakaj, kako si že rekel, igraš? Ali ne? Ne. Si voditelj na radiju, v troški oddaji, ja. Radijski. A ne? Drugače pa zelo rad poješ tudi. Tudi to je res, ja. Pa zelo izgovoren, pa vite, pa vse, res, zelo zabaven fant. Kjero pesem nam boš zapel? Prosim, ostani od skupine Napoleon. Ostani še, pozabi, da pozno je.
stara svet okrog nas. Prosimo, stani še, ne reci, da strah te je. Čutiva izkoba, naj to vse ni, da ne konča. Prosimo, stani še, pozabi, da pozno je. Ljubezen bo stavila čas in zbrisala svet okrog nas. Prosimo, stani še, ne reci, da strah te je. Čutiva izstopa, naj noc se nikda ne konča, ne konča. Prosimo, sami še, pozabi, da pozno je. Ljubezen bo stavila čas in zbrisala svet okrog nas. Pozdravi še tvoje navijače, ki tako navijače. In zadnja nocoj je Maja. Maja, povej mi, odkud si doma? Iz Ljubljane. Iz Ljubljane. Pa imaš rada Slovenijo? Ja, imam. Zakaj? Zato, ker mehna pa lepa. Taka, kot jo opevaš v tej lepi pesmi, ki jo boš zdaj le zapela in ima naslov. Tu je moj dom. Tu je moj dom, tu sem doma.